Drugo vprašanje. Zanima me, kaj je vzrok temu, da ne zmoreš miselno spustiti osebe, s katero si bil intimen. Veš, da si vreden več, ker si ne želiš odnosa, ker ni spoštovanja, ker so besede drugačne od dejanj, a te kar nekaj nazaj vleče in se vrtiš v začaranem krogu in ne zmoreš iti naprej ter to osebo pustiti v preteklosti. Čim govorimo o neki kroničnem vzorcu vedenja, kot je tukaj, da pač ne zmorem spustiti osebe, sicer navedli ste miselno, verjetno je pa pol tudi vezano tudi fizično, da vas kar naprej vleče nazaj k njemu in se vrtite v začaranem krogu. Tukaj vse govorite o kroničnih vzorcih vedenja, ki pa samo po sebi, čim so kronični oziroma ponavljajoči, ne glede na to, ali so željeni oziroma ali nam je njihov rezultat ustreza, nam je v redu, si ga želimo, ali pa so neželjeni kronični vzorci oziroma vzorci vedenja, ki nas vodijo v slabše stanje, slabše odnose, slabše počutje, slabšo uspešnost, so eni in drugi dominantno izvirajo iz podzavestnih struktur živčnega sistema, katerih funkcija je glih to, da pač kronično ponavljajo določen odziv, ki se aktivira v določenih okoliščinah, se pravi ista okoliščina, isti odziv in dobimo kronično vedenje. In zdaj, če je ta povezava okoliščin in odziva pozitivna, smo recimo, da se podzavestno odzovemo na neko spremembo v prometu ali pa da ne rabimo razmišljati, da moramo dati smerokaz pa pogledati v vzvratno ogledalo, preden zavijamo levo ali ne, je taka kronično vedenje, kroničen vzorec v podzavesti vsekakor koristen. Če pa imamo recimo to, da ne moramo miselno spustiti osebe, za katero zavestno vemo, da za nas ni v redu, ker nas ne spoštuje, ker si ne želite tega odnosa ali pa ker so njegove besede drugačne ali pa njene besede drugačne od dejanj, je pa to nezaželen, škodljiv, kroničen ponavljajoč se vzorec. In čim govorimo pa o tem, da ima na nekaj vpliv podzavest, potem je seveda tukaj to tudi govor na vaše vprašanje, kakšen je vzrok temu, da tega ne zmorete. To, da v vaši podzavesti, se pravi vaši podzavestni vzorci so očitno dovolj drugačni od vaših zavestnih vzorcev in za vašo podzavest je vpliv te osebe, ki si je sicer vi zavestno ne želite, ker zavestno veste, da vas ne spoštuje, ker zavestno veste, da so njegove besede drugačne od njegovih dejanj, to ne pomeni, da vaša podzavest deli vaše mnenje o tej osebi. In podzavestni vzorci v glavnem, sploh vezani na partnerske odnose, se v glavnem v veliki večini oblikujejo, ko kot otroci živimo v odnosu med partnerjema, med očetom in mamo. Začnejo se že v maternici, ko smo v mami, kjer se naš avtonomen živčen sistem sinhronizira z njenim avtonomnim živčnim sistemom. Na njen avtonomen živčni sistem pa seveda močno vpliva njen partnerski odnos z očetom, vašim očetom, in seveda kak je ta odnos, takšen je tudi vedenje maminega avtonomnega živčnega sistema, ki se potem prepiše, preslika, prenese tudi v vaš avtonomen živčni sistem. Potem pa seveda se programiranje in postavitev vaših podzavestnih nevronskih mrež, tako v srednjih možganih v obliki avtonomnega živčnega sistema, kot v podzavestnem delu možganov, v subkorteksu, nadaljuje skozi življenje s temi ljudmi v tem okolju, ko vi opazujete ali pa ste v prostoru ali pa ste zraven, ko se oče in mati pač živita v partnerskem odnosu in kakšen partnerski odnos imata. To vi dobivate kot referenčen odnos, ki ga, ko ste stari leto, 2, 3, 4 ali pa 5, ne morete določati ali dober ali slab, ker prvič nimate nobenih izkušenj, drugič nimate drugih referenčnih primerov, da bi lahko primerjali pa bi rekli, ta je malo boljši, on je malo slabši.
In seveda se potem ta vzorec partnerskega odnosa, kako se telesno in čustveno odziva materino telo in očetovo telo v določenih situacijah, v vašo podzavest postavi kot normalno stanje, referenčno vedenje, na katerega se potem vedno znova vračate, ko moč vaše zavesti pade in seveda predpustite vodenje vas kot celote vašim podzavestnim vzorcem, se pravi kot avtopilotu, in lahko si predstavljate tako stanje, ki ga imate, kot da imate avtopilot nastavljen na drug cilj, kot pa vi kot pilot veste, da želite iti. In zdaj, dokler ste budni, pa imate dovolj močno voljo, lahko recimo letite v smeri, v katero zavestno želite iti, se pravi recimo imeti odnos, ki si ga želite, kjer je spoštovanje in kjer so besede enake dejanjem. Ko pa moč zavesti pade, kar se lahko zgodi pa zaradi preobremenjenosti, pomanjkanja časa, veliko drugih različnih stvari, je pa, da vas pa podzavest pelje pač tako, kot je ona nastavljena, v drugo smer, se pravi vas pelje v odnos, ki si ga ne želite, kjer ni spoštovanja in kjer so besede drugačne od dejanj, in potem ste v bistvu letite ko en tak zmeden pilot, ki malo leti v eno stran, malo v drugo, odvisno ali je močnejša zavest ali močnejši avtopilot, in dobite tako stanje. Se pravi, osnova je, da so morali biti partnerski odnosi iz okolja, v katerem ste živeli kot otrok, takšni, da si jih mati očitno ni želela, ker je ni oče spoštoval, njen oče in potem seveda tudi njen mož. In so bile besede moških, ali pa predvidevam zdaj, da to sprašuje ženska, mislim pa, da se iz vprašanja ne da videti, če ne pa je obratno. In so bile besede partnerja drugačne od dejanj. In torej pomeni, da je tako vedenje za podzavest normalno, za vašo zavest pa seveda ne. In tukaj pa pridete do konflikta. In AIQ odnosi temeljijo glih na tem, da skozi učenje AIQ odnosov in izvajanje tako AIQ vaj kot dihalnih vaj opaste, na kakšen način začnete in posredno prepoznavati in opazovati, na kakšen način vaša podzavest vpliva na vaša dejanja in kje v telesu in v življenju imate dovolj zavestnega nadzora, da lahko spreminjate, in kdaj imate dovolj zavestnega nadzora, da spreminjate odnose, kje pa ne. In bolj ko to poznate in občutite v celoten sistem razmišljanja in delovanja, dodate še telo, ter s tem povečate stik med telesom in zavestjo, ter zmanjšate vpliv podzavesti na vaše življenje, lahko vedno bolj dojemate, iz kakšne preteklosti izhajate, kdo od vaših prednikov je živel v takem okolju na tak način, ki je zdaj za vašo podzavest normalen, in potem lahko postasno z zavestnim vplivom spreminjate svoje vedenje ter znate biti bolj previdni, kdaj ste, da recimo, ko se ukvarjate s partnerskimi odnosi ali pa vzpostavljate nov partnerski odnos, da to delate takrat, kadar imate dovolj časa in dovolj energije, da ima zavest večjo moč, hkrati pa skozi vaje dovolj dobro občutite telo, da znate opaziti, kdaj vas avtopilot hoče zapeljati v drugo smer, v neželjeno smer, in takrat, ko dovolj dolgo to počnete, se toliko spremeni okolje, da se potem tudi spremenijo vzorci v podzavesti in na ta način z učenjem AIQ metode na novo kalibrirate ali pa nastavljate, spreminjate smer leta, po katerem leti vaša podzavest, da je vedno bolj usklajen s tistim, v katero smer si želi vaša zavest, in počasi lahko seveda spremenite nekaj, kar imate lahko že več generacij v svoji družini, da živijo v nespoštovanju, v neželjenem odnosu in nezaupanju, ko so besede drugačne od dejanj. In AIQ odnosi to zelo učinkovito rešujejo. Seveda pa ni učenje tega in spoznavanje teh stvari
prijetno, tako da ne pričakovati, da ko se greste učiti AEQ odnose, da bo to zabavno, navdihujoče in prelepo doživetje, kvečjemu obratno, ampak ko enkrat to porihtate in zmanjšate količino neželjenih vzorcev, potem pa seveda vedno večkrat posije sonce in potem v bistvu zžanjete tisto, kar ste prej pri učenju AEQ odnosov sejali.